Okay, zdravo, samo eno vprašanje hitro. Kako ocenjuješ izbor letošnje Miss Slovenije? A celoten dogodek misliš? Punca. Zmagovalko. Meni se tako lušna, na odru je si dobro odrezala, imela je lepo pozitivno energijo, lepo je hodila, izbrali so jo za osebnost, ne, ker pomeni, da je tudi najbolj zelo prijatna, prijezna taka punca in ne, če se komisijo izbrala, je že prav. Super, hvala lepa.